Dobrodošli v Studio Triglav. Tole je epizoda izzivov. Ciril ta hip potuje čez Siberijo, zato sem se tudi jaz odločil, da gremo na zrak. Čeprav je teh naših minus nekaj stopinj smešnih proti njihovim minus 20, ampak tudi zato je Ciril na potezi prvi. Najprej ima on en izziv zame, potem pogledamo, kako se je znašel z izzivom, ki mu ga je dala Katja Koren, da ostanemo zimski, sva z Rokom Margučem skočila na Roglo, potem imamo pa na koncu seveda še en izziv za vas. Nik, minus 28, Sibirija. Jaz sem pa zate en izziv. Izzivam te, da pravilno recikliraš papir, steklenico, pa še pločevinko. A si za? Izvoli. Okej, kako pravilno reciklirati? Kolikor poznam Cirila, je tukaj noter ziher kakšna past. V resnici je že to, kje v Sloveniji se nahajam, precej pomembno. Zato, ker imajo različna področja, različno urejene sisteme ločevanja odpadkov in recikliranja. Tako da se danes mi na to ne bomo preveč osredotočali. Če vas zanima točno, katera barva kaj označuje ali pa kako kaj razvrstiti, to preverite na spletnih straneh vašega ponudnika komunalnih storitev. Mi se bomo osredotočali bolj na preproste stvari. Pločevinka torej. Kar se tiče razvrščanja, je to zelo simpel, vedno gre v embalažo. In ko to naredite, vam bo zemlja zelo hvaležna. Če reciklirate 1 kg pločevink, prehranite kar 9 kg ogljikovega dioksida, z recikliranjem pločevink pa privarčujete kar, pazite to, 95% energije porabljene za predelavo aluminijeve rude. Ampak lahko ste še večji carji. Vsa embalaža mora biti, preden jo recikliramo, popolnoma izpraznjena, lahko pa jo tudi speremo, da se znebimo organskih snovi, ki lahko otežijo proces recikliranja in povzročijo neprijetne vonjave. Tega pa nočemo. Če to počnemo pogosto, se lahko znajdemo in prihranimo tudi nekaj vode, tako da vso embalažo peremo naenkrat. Ekstra cool faktor pa dobite, če prehranite prostor v zabojnikih za recikliranje, tako da pločevinko, preden jo odvržete, stisnete. Ampak ne tako, nisem neumen. Takole. No, Ciril, meni se zdi, da sem ta izziv opravil z odliko. Kaj imamo naprej? Zdaj pa še steklo. Steklo je cool zato, ker se lahko 100% reciklira in se vedno ponovno uporabi. Velja enako. Pozorni smo na to, da steklenico speremo, jo očistimo, potem pa smo lahko pozorni še na eno zadevo. Na embalaži je vedno označeno, ali je ta steklenica povratna ali pa nepovratna. Če je povratna, to pomeni, da jo lahko vrnemo kar v trgovini in s tem povrnemo še nekaj centov v svojo denarnico. Če je nepovratna, tako kot tale, pa jo enostavno odvržemo v za to namenjene zabojnike. Zdaj pa še papir. 1 tona recikliranega papirja lahko reši 17 majhnih ali pa 2 veliki drevesi. Pri recikliranju papirja moramo spet biti pozorni na to, da preden ga odvržemo, odstranimo vse druge materiale. Ponovadi vedno govorimo o plastiki, o majhnih plastičnih vrečkah ali pa tisti prozorni foliji na kuvertah. Torej, preverite to. Poleg tega pa pazite, da ne odlagate mokrega kartona. Če se vam slučajno karton zmoči, je premočen, ga preden ga oddate v recikliranje, posušite, pa boste zmagali. Zdaj pa se iz gozdov Tivolija preselimo na smučišča Lillehammerja, kjer je Ciril opravljal izziv, ki mu ga je zastavila slovenska olimpika Katja Koren. Priznam, ta delček sem recikliral iz studia Peking. Dajem ti izziv, da me prehitiš, da postaviš boljši čas, kot sem ga imela jaz. Katja Koren, hvala za tvoj izziv. Zdaj smo tukaj, blizu Lillehammerja, Hafjell, tukaj si postala bronasta. Koliko je bil že prvi tek, ki si povedala? 59, nič. No, da vidimo. Kaj, če ima Top Gear lahko svojega Stiga, pa jaz lahko svojega Tomaža. Tomaž, to je čez 56, 92. Katja Koren za dobre 2 sekunde te je opravil. Kaj je zdaj to? Je pa res, da mogoče ni imel vrat. A to šteje pol. Bravo, Ciril, iznajdljivost šteje. Poglejmo, kako se bo znašel Rok Marguč na še eni drevesno-gozdni poti, tokrat med krošnjami. To bo posebna deskarska tekma na višini, na lesu, nad snegom. Roka, moram kaj vedeti. Jo, sam ne sem poškodoval.
Super namig. Z Rokom imamo danes pot med krošnjami praktično zase, ker je takšno čudovito vreme. Ja, res je. Lep pozdrav iz vrha sveta! Ti si zdaj ravno kar v pripravah na zimske olimpijske igre v Pekingu. Ja. Še dobro, da je tako vreme, da smo te lahko jeli in te zmotili. Kako potekajo tvoje priprave? V bistvu je fajn, da je to tako vreme, ne? Da tudi pokažemo, da ni vedno sonce, ne? Ker vsi mislijo, da treniramo samo, ko je sonce, pa ni to vreme. Ne? Tako da ja, tle smo zdaj na zadnjih pripravah, še v bistvu pred samimi olimpijskimi igrami in ja, potekajo enkratno, no, jaz sem zadovoljen s svojo pripravljenostjo. Ja, mi bomo držali pesti zate. No, Veliko treniraš na Rogli, Roglo zelo dobro poznaš. Kaj bi rekel, kako se je v tem času tudi tvoje kariere spremenila? A si opazil kakšne spremembe snega, vremena, česarkoli? ja, zanimivo je, ne, da sem včasih tudi večinoma poleti treniram tle na Rogli. Ne? In ko se spomnim tistih svojih začetkov, ne, se spomnim, da je bilo včasih tudi, da je bilo 2 stopinji sredi avgusta. Da smo se s Poldatom hecala, da bo začel delati sneg. To bo posebna deskarska tekma na višini, na lesu, nad snegom. Ok, poglejmo, kdo zdrži dlje. Zmenjeno. 3, 4, zdaj. O, ne. Ok, to je bila ogrevalna serija. Še ena. A ker vstanem gor, ali moram kje misliti? Ok, druga za škrleca. 3, 4, zdaj. Zdaj pa se... a ja, to so te umazani triki. Ne boš me, glej. Dobro, vidiš, jo. Dobro. Pa čak, ti izgledaš, kaj si zabetoniran gor. Ne, se da malo plešem. Ok, druga, dajte mi nekaj, da ga zmedem. Dajte mi tole. Evo, multitasking. 3, 4. Dajte, no, ni fair. Jaz se ti pridružim. O, ne, jaz bom pa na trdnih tleh. Vidva vam mahava iz poti nad krošnjami. Zdaj smo se celotno epizodo mi dajali z različnimi izzivi, zdaj pa ga jaz postavljam vam. Pejte na našo spletno stran ledenik.olimpik.si in si izberite eno malo drobno dejanje, ki pa lahko pozitivno vpliva na naše okolje. Mi jim pravimo olimpijski koraki in res smo jih nabrali cel kup. Vas pa izzivam in pozivam, da si izberete enega, ki ga lahko v vašo dnevno rutino vnesete ta hip, takoj, brez težav. Če vam to uspe, pol ste zmagali. Se vidimo naslednji teden.